naših podatkih je bil priliv beguncev iz Bosne in Hercegovine danes nekoliko manjši kot prejšnje dni. S tem vlakom se je v Ljubljano nekaj čez podne pripeljalo 81 beguncev. Večina jih je odšla k svojcem, nekaj pa so jih namestili v počitniške prikolice v Kamniku. Tretji dan kako putujemo, od Teslića do Ule. Mi smo došli u Sloveniju, od Teslića. Ovdje imate sorodnike ili znanci? Ima dvije, ovdje čeru u Tržiću. Idete kod njih? I kod njih sam pošao. Imamo mi svoju rodinu, djecu tamo i čere, aha, idemo za Litivo. Begunce so, kot so povedali, s hrano oskrbeli v Zagrebu. Kako pa so se sicer počutili, smo lahko razbrali z njihovih obrazov. Po ocenah koordinatorjev pomoči beguncem, jih bodo konca tedna v Sloveniji že 50 tisoč.